Prijavil se je tudi Damjan Murko, vendar ga danes ni, ker predstavlja svojo autobiografijo z naslovom Znan sem potem, da sem znan, s podnaslovom Nikogar niki ne bi bil vedel zame. Poslovo vam je samo video pozdrav. Sem zvečen, kar se močki. Prvo Damjan Murko in še njegov slogan. Sem vsako žurko, Damjan Murko, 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 Murko. Še njegov slogan Damjan Murka. No, štaj.